Domače vse? To je domače. Kjere vrste sirov pa tokrat ponujete? Smo edina sirarna v tem delu Evrope, ki predelujemo vseh treh vrst mleko. Kravje, kozje in ovče. In vse mleko je iz Poljanske doline. Ja. In kaj je ljudem najbolj po okusu? Kaj imajo najraje? Po okusu. Najrajši imajo kravje, potrde sire, kajmak, ja, pa jogurti, ne, to se prodaja. Ja. Kako pa, da ste prišli na naš sejem? Ja, tukaj sem že 12 leto, ne? Ja, tako da sem že legenda na tem sejmu.